Dobrodošli, dobri ljudje, mi smo nazaj, pri tem pa nismo edini. Naposled so bile namreč uslišane tudi molitve vernikov, saj se bodo v dolgem času lahko končno vrnili v cerkve k bogoslužju. Ampak tudi v svetih stavbah bodo morali uvesti preventivne ukrepe, kot je obvezno razkuževanje rok. Zdaj, najlažje bi bilo, če razkužilo duhovnik blagoslovi in z njim kar nadomesti blagoslovljeno vodo na vhodu. Poleg tega pa se napoveduje, da bodo za dodatno varnost v cerkvah zagotovili tudi brezstično poslovanje, kar ne pomeni, da bodo uvedli bančne kartice, ampak da boš bankovec enostavno zmečkal v kroglico in z njim poskušal zadeti nabirko. Poleg preprečevanja stikov pa duhovnike skrbi tudi, ali bo kapaciteta njihovih cerkva zadoščala za vse vernike. Vprašanje, tule so nedeljske maše, ko pride veliko več ljudi k maši kot ob delovnikih. Tu bo treba pa še premisliti verjetno tudi v povezavi s škofi, kako bomo nedeljske maše dejansko izpeljali. Ja, to je problem, ker tok časa niso mogli verniki v cerkev, da bo udeležba najverjetneje rekordna. Tako da se ne čuditi, če v nedeljo pridete pred cerkev in vas tam pričaka napis razprodano. Za tiste, ki bodo ostali brez vstopnice, pa duhovniki razmišljajo, da bi mašo predvajali kar prek YouTube-a, s čimer imajo od pričetka karantene kar nekaj izkušenj. Paziti morajo le, da ne zapadajo v stare navade in na koncu maše namesto v imenu Očeta, Sina in Svetega Duha po pomoti rečejo lajkajte, šerajte in subskrajbajte. Državni zbor pa je pred dnevi lajkov drugi super duper antikorona mega XL paket, katerega namen je reševanje slovenskega gospodarstva in zagotavljanje likvidnosti podjetij. Kot pa je izpostavil poslanec Levice Miha Kordiš, naj bi paket bolj kot podjetnike razveselil ustanove, ki smo jih pred leti že reševali z eno manjšo 4,5 milijardno donacijo. V bankah odpirajo šampance. S to vlado in njenim managementom epidemije koronavirusa je za banke Božič prišel nekaj mesecev bolj zgodaj. Res je. S trenutno vsebino paketa bodo na bankah Božič praznovali že maja. Da bo vzdušje res ta pravo, naj bi jih na praznovanju obiskal tudi gospod Krek. Poslanec Kordiš pa je svojim nastopom ne le dokazal, da ga skrbi, kam bo šel denar, pač pa tudi, da dosledno spoštuje predpise in ne hodi k frizerju, ker ni šans, da je to zadevo na njegovi glavi naredil profesionalc. Na razpravi in glasovanju o drugem antikorona paketu pa je sodeloval tudi Franc Breznik, ki je moral pred tedni zaradi pijane vožnje odstopiti z funkcije državnega sekretarja in zakazen postati poslanc. Čakajte malo, pa kakšna je to kazen? Zgleda pri politikih enako kot pri duhovnikih. Če kršiš zakon, te sam premestijo v drug rajon. Poteza na prvi pogled deluje, kot da gospod Breznik ne bi bil iz SDS, ampak iz Nove Slovenije. Je pa to res prvič, da bo v Sloveniji nekdo zaradi 0,44 promila moral odsedeti kar 2 leti. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.